Mestna občina Celje ima okoli 49 tisoč prebivalcev in meri nekaj čez 90 kvadratnih kilometrov po površini. Je središče Savinjske regije v večjih smislih, gospodarskem, izobraževalnem, upravnem. Koliko natančno število invalidov v občini, težko povem, tega podatka nimam. Lahko pa povem, koliko je članov recimo v nekaterih invalidskih društvih. Tako jih je v Društvo gluhih in naglušnih okoli 160, v Društvo slepih in slabovidnih mislim, da 116 članov in pa v društvu, ki je sicer regijsko, Društvo paraplegikov vzhodne Štajerske, kjer je 19 članov. Občina formalno nima statusa občine po meri invalidov, kar pa ne pomeni, da dejansko nismo po meri invalidov in se praktično že, lahko rečem, 20 let kontinuirano ukvarjamo s tem, da zmanjšujemo ovire, ki so sicer različnim kategorijam invalidnih oseb jim otežuje življenje. Tako da že dolga leta sistematično odstranjujemo arhitektonske ovire, imamo praktično vse semaforje v mestu, kjer so prehodi za pešce opremljene z zvočnimi signali. V naši dvorani Narodnega doma smo že pred leti vgradili tako imenovano indukcijsko zanko, ta je tudi v osrednji knjižnici. Velik doprinos k temu se mi zdi tudi izgradnja dvigal, kajti v preteklosti praktično 100 let invalidi niso mogli dostopati, mislim, gibalno ovirani invalidi niso mogli dostopati do dvorane Narodnega doma, kjer potekajo različne kulturne prireditve, recimo osrednja proslava ob občinskem prazniku. Težava je bila dostopati tudi do vseh ostalih prostorov občine in upravne enote, ki tudi domujejo v tej zgradbi. Veliko teh stvari urejamo skupaj z posameznimi društvi, tudi na njihov predlog in vsako leto naredimo kakšen korak naprej. Trenutno se pripravljamo in planiramo odstraniti arhitektonske ovire tudi za dostop do dvorane Union v Celjskem domu. Kot že rečeno, v naši dvorani Narodnega doma indukcijska zanka. Mislim, da smo bili tudi med prvimi, ki so osrednjo občinsko prireditev ob občinskem prazniku ob prenosu na lokalni televiziji opremili z prevajanjem v znakovno govorico gluhih. Dogovor imamo tudi z društvom, da vkolikor bi želeli, lahko celotno sejo mestnega sveta, ki jo tudi javno prenašamo,
ali pa posamezne točke, če bi jih zanimale, da za te prenose dobimo tolmača, tako da moram reči, da večino predlogov, ki pride strani društev različnih invalidnih oseb, poskušamo potem tudi realizirati. Da, večkrat v življenju sem se pogovarjal s kako gluho ali naglušno osebo, bil tudi v prostorih našega društva, imamo tudi odlične športnike med gluhimi in naglušnimi, recimo na mlado judoistko, tudi sicer naše društvo ima gospodarsko družbo, ki se imenuje Zaupanje, tudi z njimi precej sodelujemo, dosti krat upravljajo kakšna vzdrževalna in obnovitvena dela v naši občinski zgradbi ali pa sicer v naših prostorih, tako da moram reči, da nisem imel nobenih težav, kaj šele, da bi bil pri tem strah prisoten, to je pač, se mi zdi nekaj čisto normalnega. Spletna stran, jaz mislim, da z našo spletno stranjo gluhi in naglušni nimajo kakšnih posebnih težav, ker ne vem, če spletna stran ponuja kakšna glasovna sporočila ali pa posnetke glasu, tako da večinoma gre za branje različnih informacij, napotkov in podobnega. Moram reči, da prvi slišim, da bi imeli gluhi kakšne težave z dostopom na naše spletne strani in z njenim razumevanjem. Tudi z našega društva nas na to niso upozorili. Ja, tudi sicer vsa ostala društva, ne samo društvo gluhih in naglušnih, ki deluje v javnem interesu in imajo ta status, ki jim ga podeli država, dobijo na razpisih dodatne točke in s tem seveda tudi nekaj več sredstev. Za sama stanovanja mislim, da ni posebnih dodatnih točk za gluhe in naglušne. Imamo pa, ker sicer za našim stanovanjskim fondom gospodari občinska družba Nepremičnine, ki je v 100% lasti mestne občine Celje, vem pa, da imajo nekaj stanovanj, ki so prilagojena potrebam invalidom, predvsem tistim, ki so gibalno ovirani. Kakšnega posebnega slogana niti nimamo, ampak običajno rečemo Celju tudi knežje mesto, zaradi zgodovine in seveda tradicije, tu je bil sedež celjskih grofov oziroma kasneje knezov, smo pa tudi sicer zelo ponosni na svojo zgodovino, več kot 2000-letno zgodovino mesta, že v rimskem času, leta 42, v času cesarja Klavdija je mesto imelo mestne pravice, in po predvidevanjih strokovnjakov je takrat živelo tu okoli 10.000 ljudi, kar je bilo za tiste čase ogromno, eno večjih mest v tem delu Evrope. Sicer pa vabimo vse, ki želijo priti v mesto, da si ogledajo nekaj
te veličastne zgodovine v obeh naših muzejih, da obiščajo Stari grad, ki je ena najbolj obiskanih turističnih točk. Sicer je pa tudi v okolici Celja veliko prijetnih kotičkov v zeleni, neokrni naravi, kot je Šmartinsko jezero, ki je eno največjih slovenskih jezer, bližnja Celjska koča, kjer imamo v zimskem času smučišče, sicer pa poleti tudi celo vrsto aktivnosti od adrenalinskega parka, bobkarta, kolesarjenja in podobno. Tako da tisti, ki bo prišel na enodnevni ali pa tudi večdnevni obisk v Celje, mu zagotovo ne bo dolg čas in bo zagotovo zvedel veliko zanimivega. V mestni občini Maribor je okrog
115 tisoč prebivalcev, od tega je 10 do 13% invalidov. To je med 10 in 15 tisoč invalidov različnih stopenj in vrst invalidnosti. Že dalj časa se v mestni občini Maribor posebej zavzemamo za ogrožene, ranljive skupine ljudi in med njimi so tudi invalidi. Mestna občina Maribor je občina po meri invalidov od decembra 2010. In s temi programi, aktivnostmi nadaljujemo, kajti nikoli zadeve niso tako dobro urejene, da ne bi mogle biti še boljše. Mestna občina Maribor ima informacijsko pisarno, ki je posebej namenjena invalidom v drugem nadstropju in v kolikor gluhi in gluhonemi najavijo svoj prihod, jim je zagotovljen tolmač. Ima tudi pri varnostniku v hiši mestne občine Maribor indukcijsko zanko, ki je na razpolago invalidu, ki jo potrebuje. Imamo na javnih prireditvah v okviru mestne občine Maribor vedno zagotovljenega tolmača slovenskega znakovnega jezika. Hkrati je pa še veliko teh možnosti za gluhe in ostale invalide, ki jih je težko vse našteti, se pa dajo videti na informacijskem spletnem portalu Invalidi Maribor. Mestna občina Maribor ima svet invalidov, v katerem sodeluje tudi društvo invalidov, kateremu zagotavljamo prostore, ki subvencioniramo in seveda financiramo tudi njihov program tega društva. Hkrati mestna občina Maribor v kulturni produkciji in ostalem posebej dodaja bonus točke za tiste programe, profesionalne in ljubiteljske, ki omogočajo večjo dostopnost te ranljive skupine invalidov, pa tudi gluhonemih ostalih pri uvrščanju programa v financiranje na razpisih dobijo dodatne točke. Potem bi bilo, obstajajo tudi interaktivne table, za gluhoneme obstaja video razglednica Maribora, na kateri je tudi tolmač slovenskega znakovnega jezika, da imajo možnost ogleda. Načrtujemo v dvorano, v katerim se sestaja svet invalidov in podobno, da se bo vgradila indukcijska zanka, da bodo lahko naglušni in gluhonemi sledili sejam. Imeli smo tudi lani in bomo imeli v prihodnje sejem za zaposlitev invalidov, potem bo 1. marca v Mariboru mednarodna razprava invalidov, na katero so vabljeni na nivoju Evrope, invalidi do 2020. Skratka, teh aktivnosti je veliko, jaz menim, da sem kar prezršil nekatere, ki jih se ta trenutek ne spomnim. Strah nikakor ni bil prisoten. Sprva, če te gluhonemi vprašajo za pot ali kakšno informacijo, si presenečen, ker tega ni toliko in ne pričakuješ. So pa odzivi zelo dobri. Običajno se pogovarjam v znakovnem prajeziku, bi rekel, z rokami, potem pa običajno tudi nekatere stvari razberejo iz ust.
Hkrati pa potem, če je potrebno, da je komunikacija bolj zahtevna, pa uporabimo pisalo, ki ga ima ali gluhi ali sam in se potem kakšno stvar. Posebej bi pa rad povdaril izkušnjo, da je pozitivna energija, da so gluhi k komunikaciji pristopajo veselo, odprto in da ko se posloviš, so dobre volje, so hvaležni za to komunikacijo in je neki posebni občutek, ki bogati po moje in gluhonemega in mene. Večja aktivnost sem imel na zadnji tekmi, ne vem ali je bilo to lani, na FUS balo z gluhimi in predstavniki mestnih svetnikov mestne občine Maribor, kjer smo z predsednikom in ti, ki so organizirali to tekmo, seveda komunicirali tudi brez tolmača znakovnega jezika. Skratka, ta komunikacija je topla, ne, tega, kar v Slovenci zanemarjamo. Odnos do bližnjega, do družine, do sočloveka, solidarnost, ki je naša vrednota, ki smo jo imeli in smo jo zanemarili in jo moramo ponovno oživeti. V samem mestu, ne vem, imamo interaktivne table na portalu za invalide Maribor, kjer so ti podatki gotovo dostopni. Videl sem recimo znak za indukcijsko znamko Veni od cerkva, mislim, da je to frančiškanska cerkev, lahko pa da še kje ti podatki za posamezne vrste invalidov so dostopni preko interaktivnih tabl za dostopno, za gibalno in ostale. Seveda pa je to področje, ravno področje, s katerim si želimo okoliščine še izboljšati. Mi si želimo, da bi tako, kot je turistična video razglednica za gluhe, katera ima ob gledanju hkrati tudi znakovni slovenski jezik, ki in turistično ogled Maribora prikaže potencialnim obiskovalcem, ki so gluhonemi, dva njihova kolega, ki sta na isti način invalidna, pričakujemo in si želimo v prihodnje, da bi vse zadeve v Mariboru, ki so samo vidne za gluhoneme, tudi posneli in hkrati zagotovili video znakovni prevod. To načrtujemo, žal pa imamo težave, tako kot država, da za vse želje ni na voljo toliko sredstev, kot bi jih potrebovali. Predhodno sem že povedal, da podpiramo društvo posebej z zagotavljanjem prostorov, ki so za njih brezplačni in financiranje programa, ki ga prijavljamo. Posebej se pa trudimo v mestni občini Maribor, da kljub varčevalnim ukrepom, kljub zmanjševanju sredstev, da država ne zagotavlja zakonito pripadajočih sredstev, ki bi jih morala mestna občina Maribor dobiti, ne krčimo sredstev za socialno ogrožene in ranljive skupine, med katerimi so tudi gluhonemi. Mislim, da je tudi predsednik sveta invalidov član ravno te posebne skupine naših občanov. In dragocenost je, da vsem omogočimo dostop, komunikacijo, razvijanje sposobnosti v našem mestu
torej tudi za gluhoneme, da je to tisto bogatstvo, ki ga ljudje, kar nas dela ljudi, imamo. In v tej smeri se seveda trudimo, hkrati tudi odgovarjamo na njihove inicijative. Že dalj časa je posebna ureditev za avtobusni prevoz, ker nekatere zadeve na novo urejamo, seveda pa niso za vse kategorije invalidov možnosti, da bi zagotovili enaka sredstva, zaradi tega potem pač glede na sredstva in vrste invalidnosti te zadeve spremljamo. Maribor je mesto doživeti, mesto prijaznih ljudi, mesto stare trte, mesto prvega slovenskega svetnika, mesto generala Maistra, mesto, v katerem boste lahko pozabili na tegobe, mesto martinovanja, mesto trgatve stare trte, mesto Evropske prestolnice kulture. Maribor je mesto festivala Lent. Maribor je mesto, ki je med 10 top destinacijami za turiste po ocenah nekaterih svetovnih revij, ki pokrivajo to področje.